samo knjige, ali so vedeli, da tudi knjige se v knjižnici ne da dobiti, da bi bilo dobro, da naša knjižničarka že nekaj naredi. In smo seveda morali iti takoj v akcijo. Na svet staršev, preden smo sploh začeli s tekmovanjem, pa smo dobili seveda soglasje, sem šla s precej veliko kepo v želodcu, smo po grlu, ker so mi vsi govorili, da svet staršev, to pa je zdaj že nekaj, to pa ni več kar tako. To je skoraj da kot svet zavoda, samo da ni tistih zmola tam. No, in na tem svetu staršev, v resnici sem ga precej bolje prestala kot enega izmed seminarjev na zavodu za šolstvo, ker so mi kolegice dobile v šahmat pozicijo. Na svetu staršev je prišel gospod in mi prebral odlomek iz knjige, ki ste ga morala gospod direktor pa gospod Saksida že brati v enem izmed informativnih oddaj. Veselo je prebral tisti odlomek in je rekel tako, sedaj mi vi razložite, kaj mislite o tem. In veselo sem mu prebrala prvih pet vrstic iz te iste knjige na zeleni veji, če se spomnite, ker je govora o tem, da njegova mama dela na banki in da že vse življenje se trudijo priti na zeleno vejo, pa jim tudi kakor ne uspe. In to je res sila težko razumeti, kako človek dela na banki, pa doma nima nikoli denarja. Pa je rekel gospod, ja, ampak veste, ah, to ste vi izbrali prvih pet vrstic, to ne velja. Pa sem rekla, pa prav, pa mu potem povejte stran v knjigi, pa bova tako tekmovala zdaj, ker lahko se to vsi vemo, lahko seciramo knjigo od začetka do konca, lahko vzame že stvari smo teksta, pa tekmujemo, pa svet starša traja dolgo v noč, pa še jaz bom imela visok doprinos kur. No, kakorkoli že pač. Svet starša se je uspešno iztekel, razen ene tekmovalke, ki se je odločila, da ne bo tekmovala, je vse od 12 tekmovalcev ostalo. Starši so pristali na to, da otroci tekmujejo, knjigo sem predstavila, povedala tudi, kakšni sta knjigi, torej in starša prosila, če bi jo morda pač tudi oni pred tem, ko razpravljamo knjigi, prebrali. Ker sila zanimivo mi je poslušati razprave, ki so, aha, veste, tam met pika, over pika, ne vem, kar koli že pač mi je pisalo, ali pa, a veste, ja, mi je rekla, moja sodelavka v službi je slišala, pa je prebrala, pa je videla, a pa ste vi prebrali knjigo, ja, tega pa ne, ker knjige pač ni na voljo, ali pa nisem imel časa, ker smo vsi zelo zaposleni, takrat pa je potrebno podajati razpravo o knjigi, pa malo manj zaposleni. In smo se lotili delo. Sprejeli smo sklep pred tem na svetu staršev, da bomo knjigo brali na začetku skupaj, da imamo letos povečano količino ur dodatnega pouka, oziroma v resnici niti ne, dodatni pouk je tako kot je, vendar pa smo dodali, mi imamo nekaj take bralne popoldneve in smo te bralne popoldneve namenili Cankarjevemu tekmovanju. Predvsem sem se odločila za to, ker se mi je zdelo, da je potrebno starše pridobiti, da zdaj ni potrebno pa biti na dveh kontradiktornih stranih. Ni treba, da sem jaz primorni, zato ker sem blizu doma, pa ni treba, da oni stojijo pri Soči, ker je morda nekako tam. In sem se odločila, da starše povabim na ta bralni popoldan takrat, ko bomo prvič z otroke razpravljali, torej ko bodo otroci prvič povedali svoje mnenje. Meni se ne zdi namreč nič tako strašljivega, da so starše zraven, ko jaz vodim okroglo mizo. Nič pač takega, da ne bi tega dovolila. Prvi dve kratki zgodbi pa so rekli starši, veste, če mislite, da je treba upočasnjeno brati, če pač predvidevate, da je treba otroke in to opozarjati, pa bi bilo morda dobro, da preberete skupaj. In res je, odločila sem se, v prvem tednu naredila nekaj pred ur, na katerih smo brali prvi dve kratki zgodbi, brali smo jih počasi, se ustavljali v različnih delih, besedila, o njih razpravljali, in tako prijadrali do dela knjige. Na to so otroci knjigo sami prebrali in se potem zbrali na enem bralnem popoldnevu, na katerega so nenavadno prišli vsi starši. Prišli so še nekateri, ki čega otroci sploh ne tekmuje, da se bomo pogledali, so prišli, kaj bomo zdaj tam naredili na noge. In smo poslušali, ker otroci so povedali svoje mnenje, opredelili so se do knjige, preden smo mi prebrali, preden smo začeli skoro zbranje knjige, seveda treba otroka pripraviti na to, da ti književni junaki niso tipa Tom Sawyer, da to niso junaki, ki so malo poredni, ki so malo navihani, da to niso junaki, ki so malo rahlo predrzni, ki so nekako še vedno v pozitivni luči. In ko smo se o tem vsem nekako zdaj že tekom dveh mesecev in pol, torej še slab mesec in sloči od tekmovanja, prebijali smo vse te značilnosti književnih junakov, ko smo opazovali jezik, ko so otroci delali po projektnih skupinah, ko smo imeli že tretje srečanje starši, kjer smo se pač pogovarjali o knjigi, smo ugotovili, da knjigi nista tako zelo sporni, da je pač seveda pri knjigi zelo veliko krat tako, da lahko
lahko knjigo vzamemo iz konteksta, oziroma vzamemo njen del teksta iz konteksta in je naredimo zelo, zelo veliko knjigo. Da to lahko delamo z različnimi knjigami in da bi lahko tako naredili z mnogo našim knjigami, ki so na naših knjižnih policah. Zdaj smo skoraj pred zaključkom teh naših pionirskih turbulentnih priprav nekako na to Cankarjevo tekmovanje, ki nas čaka začetek decembra. Otroci bodo zdaj samo še nekako do konca obravnavali primerjalno knjigo, bomo še zredili do konca in pa seveda poskusili zapisati za vajo kak esej ali dva. Jaz ga bom s kolegicami že pravila, zato ker imamo kar nekaj tekmovalcev pač je. Jaz jim ga skupaj ga bomo opravile in otroke nekako tudi morda usmerile in dale nekaj nasvetov, kako in kaj in naprej. Ko so mi rekli, da bi naj danes nekaj povedala tukaj o tem, tej svoji vlogi, bi lahko na koncu rekla tako, kaj mi je letošnje Cankarjevo tekmovanje prineslo ali pa česa sem se naučila. V osnovi nekaj, kar ni vezano na slovenščino, da sem staršo sploh ne tako zelo odrazen. Druga stvar pa, da je potrebno najti vedno neko tako dobro ali neko tako kvalitetno pot, pri kateri so, je cilj sicer pomemben, vendar pa ne obražuje vedno vseh sredstev. Z otroki smo nekako navezali svojo nekako komunikacijo, starši smo se povezali in jaz upam, da bo ta povezanost in navezanost in pa tudi veselje do branja knjig postala tudi v prihodnjem šolskem. Lagam takole. Zdaj smo, 15 minut smo čez, zaradi zamude na začetku. Jaz bi predlagal, da smo do šestih na odmoru. Potem bi pa morda drugi odmor spustili in teh 15 minut not prenesli. Ja, ja. Hvala. Se vidimo v šestih. Hvala lepa, drage kolegice in kolegi. Si bom pomagal na torej s predstavitvami. Torej, kot rečeno, sem v tem zdaj v zadnjih nekaj tednih napisal tudi daljši tekst, ki bo objavljen, kogar bo zanimalo, bo zasledoval pač obvestila na spletni strani zavoda o teh vprašanjih. Zdaj se mi je namreč smiselno, temeljito premisliti vse zadeve, kajti letos se je po mojem mnenju zgodilo ne samo to, da se je treba zastaviti vprašanje o pouku, tekmovanje o izbiri literature, ampak se zaliko, ko ste kasneje videli, imam tudi bistveno širše razsežnosti in zaliko se zastavljajo pač vprašanja, ki bistveno presegajo didaktične teme. Če povem na začetku, sam sem, kot je to že povedano, prevzel to komisijo po izjavi društva, da odstopa od organizacije. In meni se je zdelo škoda, da bi se tradicija tekmovanja prekinila. Zato sem se odločil, da skupaj s kolegi, ki so imeli zelo bogate izkušnje z tega področja, da nam takrat to izvedemo. Dela je bilo takrat zelo veliko in kakšne posebne naklonjenosti tudi nisem čudil. Sem od vsega začetka bil za to, da se preseže ta, po mojem mnenju, vsaj nespodobna zarezana društva in zavodom ali komisijo. In od prvih dni, ko sem moral takrat še s kolegom Hladnikom, sva diskutirala o tem, kako bi se sodelovanje med društvom in komisijo za Cankarjevo tekmovanje vendar že vzpostavila. Jaz sem hvaležen profesor Krakarjevi, da je kot predsednica društva vendar to debato odprla. Oglejmo si nekaj številk. Številke so včasih zelo pomembne. Vi vsi veste, da je bila v stari organizaciji kotizacija na tekmovalca in kotizacija je bila približno 10 evrov. In da se je plačevalo tudi vpogled v pole in tudi to je bilo nekaj na 10 evrov, okrog 3100 približno. Zdaj kotizacije ni in plačujejo se pogledi ravno tako ne. Šola pokrije zgolj in samo stroške napisa priznanj bronastih, srebrnih in zlatih, kar znese nekaj naj kot evro na tekmovalca. Če torej gledamo tekmovanje zornega kota tistega, ki mu je namenjeno tekmovalcev in zlasti šol, potem tudi na ravni številk vidimo, da ne gre samo za kako zatemnitev sonca ali temno stran meseca, ampak tudi za čisto konkretne, pozitivne in empirično merljive zadeve. Zelo povedna je tudi tale spodnja preglednica. 2007, to se pravi zadnje leto organizacije Slavističnega društva in Zavoda za šolstvo, prikazujeta dva enaka stolpiča število tekmovalcev. 2008-2008, ko smo prvič delali to pod novim edinim organizatorjem
število bistveno ne pade, potem pa je izrazit skok v skupnem številu, vidite, naraste na, v 2011 na skoraj 35 tisoč. Tudi stare skupine nam kaj bistveno ne padajo, še več rastejo. Ne glede na to, da je bila recimo problemska tema v letu 90 izbrana za tekmovanje, to je bila distorzija duša nad njima, kjer smo se ravno tako srečali s kakim, s kakim javnim protestom in tako. Ni bil pa tako silovit kot letos. To pa to ne ni za to. Bolj nazorno nam te zadeve prikazuje ta razpredeljnica. Mene osebno smo zabava ta del. Ne, se pravi, tako rekoč tisoč in mladih tekmovalcev na začetku in moram povedati, zlasti drugi razlog osnovne šole je pomembno, torej ta, ti podatki in ti dosežki so pomembno vplivali tudi na premislek v zvezi z novim učnim načrtom, recimo v dinamiko usmerjevanja. Tekmovanje torej ni samo doseganje priznanj ali karkoli takega, je tudi zelo temeljito in tehtno strokovno vprašanje. Kolega Matjaž Jelkoš, ki nam je prej pomagal v zvezi z zlatimi tekmovanji, je napisan tam nekaj infoserver, tudi vas nenehno servisira, ne, oziroma vam pomaga, da lažje delate pri tekmovanju. Vsaj zdi se mi, da je tako lažje. Najbolj še v našem računalništvu dale so stvari v nekaj vzorce, kot učilja to pošto. Namenim izvedba tekmovanja. Pravilnik, tako kot posod v primerljivih sistemih, določa cilje in izvedbo tekmovanja. Dovolite mi samo nekaj besed o ciljih. Veliko so že kolegice povedale. Branje, pojem branja se v pravilniku povezuje s pojmi kot so znanje, raziskovanje in nadarjenost. Kar pomeni, da tankrat tekmovanje ni branjena značka in nikoli ne bo, če ne bo smiselna, pa tudi nikaka oblika motivacije slabih bralcev, niso delavnice ustvarjalnega pisanja ali kaj podobnega. To je tekmovanje v znanju, ki ima popolnoma jasne zakonitosti in ki lahko prispeva tudi k pridobiti štipendij in podobno. Če bo verjavi na to, vendar je ni glavna motivacija. Ko govorimo o tekmovanju, je treba misliti na pozitiven pojem tekmovalnosti. Pojem tekmovalnosti v našem šolskem prostoru je malo lepsovka, za razliko od recimo nekaterih nordijskih držav, kjer vedo, da je edina šola, ki je res slaba, nezahtevna šola in netekmovalna šola. Tam je tekmovalnost pozitiven pojem in zato se jaz poimenovanju tekmovanja nikakor ne bi izogibal. Seveda ne gre za tekmovalnost te ravni, kdo, koga je očka ali mamica z večjim Mercedesom v šolo pripeljala ali kaj podobnega, ampak gre za tekmovanje na podlagi visoko sestavljenih ciljev, o tem bo treba tudi kaj sicer v našem pedagoškem slovarju reči, branih izzivov pri tekmovanju še posebej in izrazitega in znatnega pričakovanja dodatnega dela pri soočenju s tako imenovanjem knjižnim problemom. V tem smislu je tekmovanje prav nič drugačno kot tekmovanje iz matematike, angleščine ali karkoli drugega, kakor tudi ni predmet slovenščine, prav nič drugega kot ti predmeti, samo drugačno se vidi z njega. Pa še nekaj o izvedbi. Prej je bilo rečeno, da se prostovoljno tekmovanje spreminja v nekakšno kontrolo, ne vem koga že vse. Pravilnik popolnoma jasno govori, da je tekmovanje prostovoljno. Vendar tekmovalci te prostovoljnosti ne morejo uresničevati samostojno, kar pomeni, tekmovalec se ne more prijaviti, na primer, na državno komisijo samo sebe, jaz bi pa tekmoval in verjamem, da ni nikjer tako, ampak to uresničujejo s pomočjo sodelujočih mentorjev in šole. Vloga mentorjev je torej tudi pravilnik zelo jasna. Seznanijo tekmovalce z visokimi cilji in zahtevnostjo tekmovanja, jih na tekmovanje pripravljajo, potem kako se to naredi, tudi v nekoliko bolj razvedni situacije preko kolegica Nina Zora tančno pojasnila, in sodelujejo pri vrednotenju. 51. člen, ki je bil prej omenjen, namreč ni prisila učiteljev, da vrednotijo sicer se bo ne vem kaj zgodilo, ampak je v resnici povezana z načelom pravičnosti med kolegi, ni mogoče pristati na tezo, da nekateri kolegi na katerikoli stopnji naredijo nekaj na mesto nekoga drugega in drugič je pravzaprav povezana tudi s pravico tekmovalcev, da so njihovi spisi hitro in predvsem korektno ocenili. Sicer ni mogoče zagotoviti recimo enega od temeljev, to je objektivnost. To seveda vodi v naslednji sklep. Kdo se odloči za
tekmovanje. Odloči se pa ne tekmovalec, ampak tekmovalec, šola in mentori. Sprejme tekmovanje kot celoto, ne samo en njegov del. To se pravi, večer ali doma bomo, pomimo pa za posodo soseda ali podobnega, ampak preuzamemo pravice, založitve in vse, kar iz tega izvira. Drugo vprašanje, ki se zdi meni ključno tudi v teh razpravah, pa je vprašanje ravni ali raznolikosti branja. Branje literarnega besedila pri pouku, o tem zelo natančno piše prav profesor Krakarjev v poglavju iz didaktike književnosti pod pojmom literarno branje. Branje pri pouku ali tudi pri tekmovanju še v nekem smislu bolj izrazito je branje dogodek. Kar pomeni, da je subjektivno branje samo temeljna izhodiščna točka. Potem je pa treba zadevo prebrati večkrat, tudi kritično. Pri dejavnikih literarnega branja torej sodelujejo besedilo, ki je izbrano, učitelj kot avtoriteta znanja, učenec in kontekst. Ne samo literarni kontekst, tudi širši kontekst. Kar pomeni, da je tudi tekmovanje, kot seveda Bog, vaja v razvijanju zavedanja in narave tako imenovanih realnih strategij. To vam učni načrt od prvega triletja osnovne škole zelo jasno narekuje ali pa pove. Tu sem recimo izpisal, recimo razmišljajoče in kritično sprejemajo umetnost na knjižnih besedila slovenskih in drugih avtorjev, to je splošnici, torej ne uživajo v branju besedil, splošnici je zapisan tako, razmišljajoče in kritično in tako naprej. Pisa je že omenjena. Našim učencem ne delajo težave manj zahtevni branjni procesi, kot je na primer priklic informacij ali preprosta operacija prepoznavanja enostavnih sporočil. Tisti načini branja, poglejte, kaj tu piše, ali to grozno in naivno branje, te vrste, najnižja stopna branja pismenosti, delajo jim pa seveda težave višji branjni procesi, poglobljeno razmišljanje, kritično vrednotenje in podobno. Tudi besedil, ki so, kot pisa pravi, s kategorijami tujosti, ki se tu dalo to primerjati, neznana, nevredna in nepričakovana. O tem Cankarjev, torej merili za sestavo branih nalog, ki že kolegica Kovarova dobro povedala, govorila je o štirih kriterijih, veljavnost, zanesljivost, objektivnost in občutljivost. Jaz sam pri teh kriterijih dodajam še petega in to je izvedljivost. Seveda je možno uvesti govorne nastope, seveda je možno uvesti poustvarjalno pisanje. Seveda je možno uvesti še dodatne oblike tekmovanja, na primer literarno zgodovinsko raziskovanje. Seveda je možno uvesti pravopisno tekmovanje. Seveda je možno izvesti filmsko tekmovanje na podlagi literature. Vprašajmo se samo, kdo ima energijo, moč, na vse zadnje tudi voljo, da bo vse to izvajal in vrednoto. Možno je pa vse. Od drugega razreda osnovne šole do četrtega razreda ali letnika gimnazije je tekmovanje v tem smislu enotno. Obstajajo pa seveda določene razlike. Najprej, do sedmega razreda je tekmovanje samo na šolski ravni. Zaradi namena, popularizacije tekmovanja, potem je nekaj povedala Izidora, kasneje je pa funkcija tekmovanja tudi ne samo motivacijska, ampak tudi selekcijska, zato da bi videli, kateri otroci so posebej nadarjeni in bolj zmožni za obljubljeno razmišljanje v književnosti. So pa tudi nekatere bistvene usporednice. Prva temeljna usporednica se mi kaže v tem stavku. Od drugega razreda naprej imamo vsi skupaj, ki načrtujemo to zadevo najprej zaupati v zmožnost najboljših učencev, da se ne ustrašimo recimo pisanja spisa v drugem razredu, komisija je imela kar nekaj težav s tem, a ne pišejo o literaturi, ali nekaj napišejo in podobno ti naši reči, drugošolčni, vidi ste, kakšne so te številke. Zlasti pa je treba zaupati in verjeti v sposobljenost mentorjev. Cankarjevo tekmovanje še s takimi seminarji, navodili in tako naprej, brez mentorja, ki se poglobi, ki sprejme ta izum skupaj z otroki, ne bo nikoli funkcioniral. Kar se mene tiče, tu je še z nami gospod direktor, nobenega problema ne naredimo, vertikalno seminarje. Do zdaj tako jasne želje v tem ni bilo. Če je, nam lahko napišete in bomo naredili vse za to. Da se taki seminari izvedejo. Pa tudi seminari ne bodo dovolj, sem pripričan, da ne. O sestavi bomo pa na kakšnem drugem mestu, da je rekli. Druga pomembna usporednica je, ponujamo izjemno raznovrstnost besedil
in predlaganih bralnih nalog. Zlasti sem že prej rekel, je tu naredila velik napredek v drugačnosti od mature gimnazijska komisija. Tu je nekaj možnosti, esej na podlagi ključnih besed, zelo kratkih navodil, torej otrok mora znati brati navodila in vedeti, da nikoli nobeno navodilo ne vpraša vsega, ker ne more. Sam mora torej povedati, kaj je relevantno v zvezi z nekim navodilom. Celo intervju smo imeli, analizo odlomka, oziroma podrobnosti, na nižji stopni tudi po ustvarjalno pisanje. Napisali so recimo drugošolci pravljico podobno Juretu Kvak ali kaj podobnega. In jaz mislim, da je to raznovrstnost besedil in nalog treba gojiti tudi v prihodnje. Tudi pri izboru besedil nismo vsako leto izbirali samo humornih, lahkih, zabavnih besedil, že kako leto prej je bila izbrana problemska tema in tako tudi prihodnje. Zdaj nekaj časa verjetno ne, ker bi bilo to sicer ponavljanje istega, ampak zagotovo, preden se poslovim, bomo še kdaj dobili kako problemsko besedilo. To si skoraj na to postavili. Sklepno vprašanje, ki pa seveda niso le datum, če pa naslednje. Ali lahko v strahu pred reakcijami javnosti, poiskaštvom tega ali onega foruma in tako naprej, komisija, katerakoli že, pristaja na samo cenzuro in reče, da se ne bodo starši zgražali, raje ne dajmo tega. Kako potem z načelom, o katerem profesor Trakov tudi piše, da mora Bog književnosti pokazati vse ključne vsebinske in formalne značilnosti literature. Problemska literatura je seveda ključna, ne samo v slovenski, tudi v svetovni mladinski književnosti. Drugo vprašanje, o katerem bomo morali še diskutirati, je vloga staršev, ki v našem šolstvu, po moje, vedno bolj napak razumljena. Starši niso za to, da bodo na referendum odločili, kaj bodo otroci brali, ampak so za to, da pomagajo razvijati bralno zmožnost, že od prvega razreda naprej. In še nekaj, na podlagi kakšnega branja pa starši sploh odločajo o primernosti knjige? Naivnega, po načelu to mi ni všeč, torej ne, ali morda na podlagi kritičnega branja, kar pomeni večkratno poglobljeno branje, konzultiranje literature, soočanje mnenj in tako naprej. Če na podlagi okusa, potem bom tudi jaz kot starš rekel, moj otrok pa že ne bo poslušal Beethovna, ker to nam ni všeč pri glasbenem pouku. In še manj, da se bo učil pri kemiji v kloru, ker je to vojni strup, mi smo pa pacifisti. In do takih absolutno pridemo še marsikje. Da v kakrem mesu pri prehrani in gospodinstvu sploh ne govorim, ker sem vegetarijanec. Gre torej za strokovno avtonomijo učitelja in šole, o katerem kolega Merc piše pri zadnjih šolskih pregledih. Najbolj žalostno pa je, če se metodi škandala pridružimo sami slavisti. Tudi to se je dogajalo letos. Bi pa sam vas vprašal, ali se vam zdi, da ni vprašanje strokovne avtonomije nas vseh, če mi kolegica napiše tole, glede Predinove knjige na zeleno vejo pa, sama proti temu delu nimam nič, brez zadržka bi ga obravnavala, pa so žal nad mano nekateri, ki mislijo drugače. To se pravi, da se kot slovenistka spopade tako rekoč na podlagi nekakšnih argumentov všečnosti s nekom, ki je nadmen. To so seveda vprašanja, ki presegajo. In še nekaj o dialogu. Sam sem kot predsednik komisije vsem, ki so mi pisali in se podpisali, bodi si starši, bodi si svet, bodi si nekateri drugi svet šole, odgovoril. Trem šolam sem ponudil, da pridem na šolo in se pogovorim o teh zadevah s slavistimi starši. Odziv na to bi bil bom. Hvala lepa. Tik pred rojstvom, zasnovala
novo tekmovanje Slovenčina ima dolg jezik. Zdaj, naslov tega tekmovanja je bil že predmet mini polemike, namreč, a je to prav, da ima Slovenčina dolg jezik, ampak po drugi strani je ta naslov prav nalaž tako postavljen, ker tekmovanje se bi ukvarjalo bolj s kreativnostjo, kot pa tekmovalnost, čeprav je tekmovalnost del tekmovanja, seveda. Cilj novega tekmovanja, cilji so tukaj navedeni in sicer v prvi vrsti seveda si želimo v okviru slovenščine. Menim, da je slovenščini posvečenih toliko ur v šoli in menim tudi, da je na šolah toliko slovenistov, da bo mogoče to tekmovanje drugače narejeno, tudi mogoče koga premamilo in se mu bo priključil. Zdi se mi sprem zato, ker je Cankarjevo, tekmovanje za Cankarjevo priznanje ena vrsta tekmovanja, to pa je pač druga vrsta in se mi zdi, da slovenščina glede na svoj položaj mogoče tudi potrebuje dve različni ali pa še tretje tekmovanje. Tako je pravzaprav cilj, da bi se seveda kot pri drugih vse krepilo in poglabljalo literarno, jezikoslovno in kulturološko znanje pri slovenščini, da bi pa hkrati spodbujali tudi sistematično uporabo novih medijev in pa v tem mogoče povečali tudi medijsko pismenost pri učencih in dijakih. Da bi po eni strani razvijali bralne, pisne in govorne zmožnosti učencev in dijakov in po drugi strani tudi njihovo nastopanje. Potem, kot sem rekla, da bi spodbujali kreativno rabo slovenščine in pa literarno in jezikovno ustvarjalnost. Pa tudi, da bi spodbujali raziskovalno delo pri slovenščini in krepili občutek za slovenščino in opazovanje svojega jezika. Potem pa je še nekak širši cilj, da bi s tem tekmovanjem spodbujali tudi medpredmetno povezovanje, skupinsko delo pri slovenščini in pri tekmovanju samem seveda in nekako spodbujali tudi medgeneracijsko sodelovanje učencev, dijakov in odraslih, pa seveda tudi iskali dodatne možnosti šolskega dela ali izvenšolskega, morda tudi dejavnosti se nadaljene. Zdaj, koliko bomo uspeli tem ciljem zadostiti? Naš cilj je to narediti, seveda. Tule so ene okvirne teme, s katerimi bi se lotili tekmovanja v tej začetni fazi in sicer zbrala se nas je skupina petih z različnih šol, osnovnih in srednjih in seveda tudi univerze, ki bi poskušali to tekmovanje zasnovati. Prvo tekmovanje naj bi bil kratki film in sicer bi po literarni predlogi. Ideja je seveda, da literarna predloga ne bi bila čisto določena, ampak ne vem, če nam bo to uspelo na ta način izvesti, zaradi potem objektivnega in primerljivosti seveda ocenjevanja. Ne bi bil pa to, dijaki in učenci bi pisali scenarij, se pravi bi se spoznali tudi z žanri različnimi in pa kreativnim poustvarjalnim pisanjem. In pa tudi ne bi pripravili posnetek tega dela zaigranega. Seveda to bi bil kratek odlomek, pravljica, kratka zgodba, krajše literarno delo. Posnetek, kot veste, mlajše generacije so zelo spretne pri tem in tudi rade delajo te stvari. Zato se nam tukaj nekako ne zdi problem pri izvedbi tega. Potem, zdaj po zadnjem sestanku, ki smo ga imeli, prvem in zadnjem, ne še čisto zadnjem seveda v tekmovanju, ampak je bila ideja, da se teme, kot so tukaj navedene, recimo, da bi kasneje izvedli še oddaje na mojem najbližjem radiju, pa bi se potem tudi lotili malo terena, pa recimo, kako se v mojem narečju pripoveduje o kakšni stvari,
pa dramatizacija slovenske kratke zgodbe, ali pa recimo katere besede in besedne zveze povezuje beseda računalnik. Vse to je seveda stvar nadaljnjih tekmovanj. Smo se pa odločili, da morda bi s temi temami začeli ne samo, da bi jih menjevali vsako leto, že zaradi same zasnove tekmovanja in organizacije, ampak recimo menjavali na 3 leta, da se lahko prvo leto začne, potem malo omedi, izboljša in potem še izboljša, potem pa recimo se gre na kako novo vrsto tekmovanja in se učenci in dijaki preskusijo spet v drugih spretnostih in znanju. Drugačen pristop k temu je, da bi imeli tekmovalne skupine. Se pravi, da ne bi dijaki sami nastopali na tekmovanju, ampak bi imeli od 3 do 7 dijakov oziroma učencev seveda, ki bi nastopili na tekmovanju, se vključili v tekmovanje s svojimi mentori in pa so mentori, ravno zaradi tega medpredmetnega povezovanja in zaradi tudi tehničnih plati, tehnične plati tekmovanja bi bilo verjetno dobrodošlo, da bi sodelovali različni učitelji. Seveda pa bi bili vodilni in mentori slovenisti. Tekmovanje naj bi bilo organizirano na šolski, regijski in državni ravni, s tem, da nekako, jaz sem na začetku predvidela 2 ravni, šolsko in državno, kar je tudi organizacijsko lažje, pa so se potem kolegice iz pokrajinskih društev oglasile, da bi bila to po svoje priložnosti za njih, da se spet nazaj vključijo in bolj sodelujejo pri tekmovanjih. Nekako se bi tudi na tej podlagi pokrajinska društva bolje organizirala, lahko bi sodelovali tudi na občinskih razpisih, so me poučili, lahko bi organizirali kakšne skupne dogodke pri pripravi in izvedbi tekmovanja. Potem, seveda, tekmovalne skupine bi se osredotočile na različne vidike, na literarne ali pa jezikoslovne. Oboje dobrodošlo, seveda učitelji se tudi nekje bolj najdejo kot druge, zaželene pa so tudi teme, kot sem rekla, medpredmetnega povezovanja in pa vključevanje različnih medijev. Zdaj pri ocenjevanju imamo zaenkrat samo splošne kriterije, ki so izbirnost, kakovost, zloženi trud, metode dela in raziskovalni pristop. Seveda bo pa treba zelo natančno določiti za vse ravni tekmovanja tudi nadaljne kriterije, ki bodo omogočili potem objektivni pristop k tekmovanju in ocenjevanju. Nekako ideja je, da bi slavistično društvo potem organiziralo tudi svečano podelitev priznanj in nagrad. Sploh se mi zdi pomembno, da bi bilo tekmovanje ne zgolj samo v papirnati obliki in v tisti obliki, da se stvari nekam pošiljajo, ampak da bi bilo večkrat več druženja ob tekmovanju. Tudi povezovanje na tej ravni dijakov, mentorjev in potem društva in pokrajinskih društev, ne? Tako kot je do neke mere nekoč že bilo. Seveda, predvideva se tudi kakšna organizacija kakšnega seminarja za mentorje predvsem, ki bi poskušal umestiti tekmovanje oziroma razložiti cilje in merila, ki naj bi jih prevzeli ob prijavi in seveda ob sodelovanju v tekmovanju. Priznanja pa bi bila zlato, srebrno in bronasto, jaz si želim čim več. Mislim pa, da smo omejeni, kot smo danes slišali. Če boste imeli 5500 tekmovalcev. A se to šteje? Ena skupina, en tekmovalec, ali druga stvar so pa skupinske priznanja. Mislim, da nisem usklajena s krovnim pravilnikom. Pa, a se bo zdaj pravilnik spremenil? Pa krovni. To je lepa utopija. Ne vem. Tako da, pri geografiji smo šli iz ekipnega v individualno tekmovanje, fizikovo še šli iz ekipnega v individualno. Tako da, to je treba preveriti. Spravi se podpira pravzaprav individualno. Ja, ekipno je lahko šlepanje, ne? Pravilnik je spravi ministrstvo. Tudi, če boste uspeli, da viš, sprejemo pravilnikov v tem.
priznanj, ki potem niso veljavni. Ne, seveda ne veljavni. To je zdaj, ja. Ja. Pa zgornja meja je 65 na 5500 evrov. In seveda, če imate 7 tekmovalcev v ekipi, pa imate takoj 7 priznanj. To ni eno priznanje. Je 7. Če je 7, mislim to vam. No, seveda, verjetno bo določene stvari treba nekako. Še eno vprašanje je, kakšni so predvideni datumi? Meni daj, če to tekmovanje umesti v letni koledar? Ne bi začeli z letnim šolskim letom. Ne, že pa daj, javna februar, marca, april. Ja, prva pobuda na šole ne bi šla maja, pa tudi nekako smo se... Kaj še leto, ne? Ja, naslednje leto. Daj je tekmovanje? Tekmovanje bi potekalo potem v šolskem letu. 2012-2013. Kdaj? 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 Ogromno je vprašanj, seveda, pri izvedbi. Jaz se malo zanašam sicer na svoje izkušnje z organizacijo večjih dogodkov. Teh imam kar nekaj, tako da se tega še ne bojim tako grozno. Ne? Z tega stališča mogoče. Sicer pa res bi se skušal umestiti pač v skladu s pravilnikom, tudi v sofinanciranju. Ideja je, da bi bili v sistemu in seveda, da bi učiteljice dobili tudi ustrezne točke, ki bi jim omogočale napredovanje. To, tako da, zdaj smo v fazi priprave pravilnika tekmovanja. Seveda bo treba določene točke še dobro preveriti pri ministrstvu in zavodu. Ideja pa je taka, da bi v letu 2012-2013 štartali s prvim tekmovanjem. In vključili tudi različne poustvarjalce, tiste, ki v praksi izvajajo, časimo poustvarjajo besedila, piše scenarije, posnemajo filme in tako naprej, da bi mogoče to področje tudi malo razvili na šolah, na nacionalni ravni. Hvala lepa. Čas oziroma piko na i, se mi zdi, da tudi vsaj tisti tekmovalci, ki so zlati, ali ne, mogoče pogrešajo, pa tudi mentori, vendar da smo se tam srečevali, kot še rekli, tako da bi dala pobudo za to, da razmislite o ponovni uvedbi tega. Hvala. Ja, mi smo imeli dve zaključni, eno zaključno kreditov, ja, ja. 2007 v Celju, ki je predsednik republike, potem je pa seveda tudi naš proračun vedno bolj omejen in ta preditev ni zastojna. Se pa tudi jaz strinjam s tem, da je to velika škoda in bomo poskušali narediti vse. A lahko, kolega Vlado, jaz sem dobil 4 vprašanja po mailu, pa bi najprej na ta odgovoril. Je možno? Kolegica, ena od kolegic me sprašuje, knjigo Na zeleni veji smo zamenjali s knjigo Janje Vidman in tako naprej, kako bo to vplivalo na pisanje spisa? Pa še nekaj v nadaljevanju, ne bom vsega pravda na predolgi. Ne bo vplivalo na nadaljevanje, na napisanje spisa, ker je, mora biti seveda tekmovanje veljavno. Nov razpis se glasi,
temeljno besedilo so oči, plus katerokoli drugo besedilo s problemsko temo iz področja prestolnice kulture, na primer na zeleno vrno, kar pomeni, da lahko vi vzamete oči plus princesko z napako, oči plus nimaš pojma, oči plus, kaj zvem, kaj še vse, plus na zeleno vejo, pa še marsikaj drugega. Mi bomo že tako naredili od šolskega tekmovanja naprej preizkuse, da bo najbrž neko izhodišče seveda v skupnem besedilu, sicer pa res ni mogoče narediti primerljivih preizkusov, zdi pa se, da bo najbrž treba dodajati naloge, primerja s kakim drugim besedilom in tako naprej. Model tega je preizkušen, ker smo zdaj imeli v 6. in 7. razredu to zadevo. Potem je drugo vprašanje, naj kaj storiti v primeru, ko starši zahtevajo sestanek slavisti na šoli in ali njihovo stališče o neprimernem izboru knjig upoštevati, če jim zahtevajo bojkot tekmovanja. Na to sem odgovoril. Ne? Ja, če tako malo zaupamo slavisti v svojo strokovno avtoriteto, potem to kar naredite. Prvič boste naredili to in potem še 10-krat naprej. Na koncu se bojo vtikali že v to, da zakaj ravno leve prilastke obravnavate, to itak otrok ne zanima. Jaz mislim, da je model, ki ga je kolegica Nina povedala pravi, torej ni mogoče delati neke opozicije, starši bodite tiho, mi smo pameti. Sve nisem z tega rekel. Treba je najbrž poklicati starše, jim razložiti, jim povedati, da branje pri pouku ni to, da se bodo identificirali, nenehno. Jaz sem 1500-krat povedal, da ne bomo učili otroke preklinjati, če bojo brali na zeleno vejo, kot jih že v prvem razredu s tem, ko berejo rdečo kapico, ne učimo, da bojo rezali trebuhe volkovom in tako naprej. Skratka, govorite staršem o tem, da ste kot slavisti sposobni tega in da ste se pripravljeni s tem spopasti. Če bi ravno tako ne vem kako noreli zaradi tiste na zeleno vejo, smo ravno zato dali to na izbiro. Jaz vam nekaj povem v tem krogu. Jaz sam danes strokovnega stališča ne vem. Strokovnega stališča. Ali smo naredili prav, da smo dali to kot izbirno. Ne vem strokovnega stališča. Se ne znam še odločiti. Vem pa, da smo stališča tekmovalcev naredili prav. Ker smo dobili nekaj, ena kolegica mi tudi namreč sprašuje v tretjem vprašanju, ker smo dobili nekaj dopisov ravnateljev, ne veliko, ampak nekaj pa, in slavistov, da se jim zdi na zeleno vejo groza. In razmišljali smo tako. Če bi šole zaradi ene knjige bojkotirale tekmovanje in bi ti otroci, ki bi sicer tekmovali, ne tekmovali, je torej manj zla, da naredimo, da rečemo to ali karkoli drugega, če smo dobili tako grozno, kot ne. V tem konceptualističnem smislu smo torej naredili prav. Bili bi pa razlogi, da tudi rečemo, to je razpis in pika. Zagotovo bi bili razlogi. In dobili smo jih od marsikoga zaradi tega po glavi, mimo grede. Zakaj niste ustrajali? Ampak jaz mislim, če naredim črto, če bo zaradi te izbirnosti 10 tekmovalcev tekmovalo, ki sicer ne, upravičuje to ta sklep. Pa še eno vprašanje, to je zadnje potem z tega lista, v zvezi z srednje šolo. Lani me je presenetilo, da je bil naknadno izbran za regijsko tekmovanje naš dijak, ki na šolskem ni dosegel bronastega priznanja, menim, da se to ne sme dogajati. Gre za princip, ki ga ima državna komisija. Se pravi, vi imate neko količino tekmovalcev, ki dosežejo bronasto tekmovanje. Potem je pa lahko nekaj tekmovalcev zelo blizu, eno točko, dva, trije. Potem je pa več recimo razlike. Državna komisija ima možnost, da dodatno vzame tekmovalce, ki so blizu bronastemu priznanju in jih povabi na, v tem primeru, regijsko tekmovanje. In lahko se seveda zgodi, bi človek špekuliral, da je nekdo, ki ni dobil bronastega tekmovanja, na to dobi srebrno ali celo zlato na vse zadnje. Zato se, mislim, bolj se nam je zelo to primerno, kot reč, bronasti grejo naprej in nič drugega. Ne? Tudi v nekem smislu zaradi neke uravnoteženosti skupin. Kaka skupina je malo boljša, malo manjša, pa jim damo malo več prostora in podobno. Jaz mislim, da to ni slabo, da dobi otrok še enkrat. To so ta štiri vprašanja. Zakaj bomo potem bronasto priznanje ne damo? To je mene lani presenetilo. Je pravilnik tega ne dopušča. Naprej pa gre, po starem pravilniku ni. Ne, stari pravilnik je bil narejen, toliko točk je to. Nov pravilnik je pa narejen tako, da pove, toliko imate bronastih priznanj, ki jih razdelite, to pa nima v resnici nobene neposredne zveze z vertikalo tekmovanja. A veste? Skratka, lahko se vam v resnici zelo izjemoma zgodi, da bi nekdo, ki ni dobil bronasto, dobil na primer srebrno. Čeprav jaz bi zdaj moral to malo gledati, ampak mislim, da takega primera skor ne vem. Gre torej za to, da povabimo še dodatne
tekmovalce na višjo raven. Hvala lepa, to je pojasnilo. Naprej, prosim. Anica Jakše iz osnovne šole Selič, torej iz južnega dela Slovenije. Prvo vprašanje bi se nanašalo na to, ali zdaj, če me spomina moti, še nikoli ni bilo dramsko delo na Cankarjevem. Ja.